Dober večer, gospod Tone Rop. Kako ste kaj? V redu, rahlo utrujen, ker še cel dan sedim tukaj v državnem zboru. Vas te patrije utrujejo bolj kot rjavce? Ja, povem, malo me že utrujejo, malo že. Dolgo traja že ta diskusija o tem in razprava. In kaj se bo izcimilo iz tega vsega? Mislim, da več stvari. Po eni strani opozorilo tistim, ki sedaj odločajo na ministrstvu za obrambo, da z javnimi državnimi sredstvi ne morejo ravnati vsega, kar bi želeli in kar jim paše. Morda bomo preprečili kakšen posel, ki bi bil sicer škodljiv, preprečili kakšno provizijo in morda, to bi bil pa velik dosežek, dosegali, da bodo ta sredstva bolj namensko uporabljena in da bomo od tega vsi skupaj več imeli, predvsem v tem smislu, da bomo res kakšno novo delovno mesto od tega posla in od teh nakupov na koncu dobili. Kako naj na vso to kolobocijo s patrijami gledajo ljudje, ki živijo na Koroškem in so bili odvisni ali pa so odvisni od enega drugega posla in sicer Krpan 8x8? Ja, jaz mislim, da je stvar v nekem smislu tragična za vse te ljudi. Ko smo se odločili pred leti, da vstopimo v zvezo NATO in ko smo se odločili, da bomo povečali javno finančne izdatke, smo seveda sprejeli tudi odločitev, da bomo to počeli na takšen način, da bo od tega največ imela Slovenija kot celota in državljanke in državljani. To pomeni, da bomo seveda poskušali zagotavljati preko tega tudi dodatna sredstva za izobraževanje, za znanost, za razvoj in zlasti tudi delovna mesta za proizvodno vojaške opreme. In ne nazadnje, tudi zato so bili vsi napori narejeni v povezavi s sistemsko tehniko, Krpani in tako naprej. Seveda pa ta posel s Patrio iz različnih razlogov po eni strani pokazal, da je proizvodna Krpanov manj konkurenčna in da verjetno tudi tam ni bilo vse najbolje v sami sistemski tehniki. Po drugi strani pa ti zadnji podatki kažejo, da so ti posli, ki so se tukaj naredili in ki se delajo, takšni, da niso racionalni, da se ne pojavljajo kot tisti, ki bodo vlekli provizije, neki umestni posredniki in podjetja, ki so politično tesno povezana z vladajočo SDS, ki bodo verjetno v nadaljevanju tudi finančno financirali to stranko, da bo Slovenija ena redkih držav, ki bo tovrstne posrednike podjetja pri teh poslih, prav pri patrijah imela. Skratka, veliko nenavadnega, slabega se dogaja v zvezi s tem poslom, dogaja se neke vrste privatizacije obrambnega ministrstva, vlade, velike vsote denarja se bodo tukaj valile, ne? In prišlo bo do oškodovanja, davkoplačevalcev na koncu vedno plačajo državljani in državljanke in davkoplačevalci. Ko ste bili premier, v tistem obdobju ste poznali koga iz podjetja Rotis? Ne da bi jaz vedel. Jaz moram reči, da mi je danes eden od poslancev pripovedoval, da je šel na spletno stran te firme, ne, in je ugotovil, da praktično nobenih pravih podatkov na tej spletni strani ni, da je očitno, da gre za neko podjetje, ki je malo umetno nastalo, zato da bi vmes posredovalo pri tem poslu. Torej, tega podjetja nisem poznal, mi pa pripovedujejo, da je njegov nastanek nenavaden, da so tudi ljudje, ki tukaj poslujejo, delajo, tesno povezani z ljudmi, ki so bili vpleteni že v orožarsko afero, torej afera vseh afer. Ne? Torej tisti, ki so že takrat posle delali po osamosvojitvi, se zdaj spet pojavljajo pri enem ogromnem poslu in poskušajo delati posle. Kaj pa vaš prijatelj Zdenko Pavček? Je on razočaran na tem, da sistemska tehnika ni dobila posla s Krpanom? Ja, gledajte, to so tipična vprašanja, vedno. Ne? Vedno se reče, ne, sej mi, ne, nič drugega ne delamo, kot ste vi delali, ne. Drug izgovor pa je, aha, vi bi radi, da bi naši prijatelji to delali. No, danes smo pa ravno poslušali, na primer, gospoda Grimsa, ne, ki je pa razlagal, da je direktor sistemske tehnike, ne, ugleden član ali kakorkoli že SDS, ne, da bi torej SDS morala biti zainteresirana, da bi sistemska tehnika dobila posel, sistemska tehnika je pa v lasti tega istega Viator Vektorja, ki ga vodi Pavček. Torej, mislim, da je to popolnoma irelevantno vprašanje.
v sistemsko tehniko vodi človek, ki je v SDS-u in predvsem bi verjel, da je on tisti, ki je zainteresiran, da bi ta posel dobil in je on tudi tisti, ki verjetno ni zadovoljen, da tega posla ni dobil. Ampak kot rečeno, ni pomembno ne Pavček, ne ta direktor sistemske tehnike, pomembna so delovna mesta, pomembna je konkurenčnost, pomembno je in pomembno vprašanje, ali je ta nakup smiseln, racionalen, z najmanjšimi možnimi sredstvi. In ta razprava, ki jo zdaj vodimo, je jasno, da se je ta posel vodil šlampas, da se bo kupil tam 25 oklepnikov popolnoma brez opreme, popolnoma brez smisla, da bodo roki kršeni, skratka, da nekdo razmetava z državnim denarjem in da na koncu seveda tudi nobenih delovnih mest ne bomo dobili in bodo predvsem samo nekateri ljudje iz orožarske afere zelo dobro zaslužili in to je nekaj, kar je nesprejemljivo. Na to mi upozarjamo, poskušamo upozoriti in poskušati vplivati tudi na te akterje, ki imajo trenutno politično oblast v Sloveniji, da bi se ustavili, da bi se končno ustavili. A vam je morda zdaj kaj žal, da smo šli v NATO, ko se zdaj v bistvu, ko smo v NATO, dogajajo stvari, da se tisti, ki je na oblasti, zaradi tega, ker vedno se zgovarja, da ker smo v NATO, ker smo hoteli to NATO, smo pač zdaj primorani, da se ukvarjamo s temi zadevami, kot so nakup Patrij, nakup maltene nekih transportnih avionov, posodobitve nekih letališč in pa naprej. Se pravi, ogromno denarja gre v bistvu zaradi tega NATO, tako smo si pa zelo želeli v NATO prideti. Kako pa to zdaj skupaj paše? No, jaz mislim, da to ni neposredno povezano in da to seveda je preprost izgovor tistih, ki želijo to neracionalno ravnanje upravičati. Ne. Ne nazadnje v NATO je tudi Poljska, so tudi vse ostale države, ki so kupovale te iste patrije po bistveno nižji ceni, so, tudi, so države, ki so znotraj NATO uspele dobiti posle, ki so na ta način postale del vojaške industrije, ki suportira NATO in dobile dodatna delovna mesta. To je samo ena plat vstopanja v zvezo NATO, druga plat, ki je bistveno pomembnejša, pa je seveda kolektivna varnost, ki jo zagotavlja zveza NATO. In jaz sem še zmeraj prepričan, da ta nivo dolgoročne varnosti, ki smo si v Sloveniji na ta način pridobili, je najcenejši možni način. Seveda pa to predpostavlja racionalno ravnanje in ravnanje, ki ni obremenjeno s korupcijo. In v primeru Patrije tega ne moremo reči.